Malo bom svoje pričevanje povedal, ker vidim, da je nekaj novih obrazov. Drugače sem hodil v tej cerkvi 10 let, v tej cerkvi. Tukaj sem se hranil, rodil. Najprej bi se zahvalil za molitve, ki so bile usejane v mene. En kup enih semen je bilo tle usejanih v tej skupnosti. Ne? In potem je prišel čas, ko je Bog rekel, naj odpremo cerkvo na Primorsko. Kar nekaj časa smo se s tem ukvarjali, bi, ne bi, hočemo, nočemo, pa možda iti en korak vere in počasi smo pa začeli. Ampak ko pridem tu, se tako počutim, tako, ko je majhen otrok, ki govori svojim staršom. Tako strici, teti, tako res je čuden ta občutek, ne? Ampak če gledam iz druge strani, ne? Vedno imam ta občutek, da se tle neki stebri, na katerem se jaz naslonil leta in leta, kateri ste me prinašali, kateri ste me spodbujali in res, hvala za to cerkvo. Ne? In res se počutim, ko doma, se je veliko novih obrazov in tudi ljudi, ne? Ampak to s ponižnostjo govorim. Enostavno vene se tu hrano in dobil sem temelje, da lahko danes imamo cirko v Kopru. Ne? Tako da vam res iskreno hvalim. Res, za vse, to je to. In tudi za Steven Barbaro, ko je zdaj jih ni, ko sem bil 1000-krat tam, jedel, pil, so me mogli me poslušati, prenašati. In hvala Mateji za gostoljubnost, ne? To je to, res. In govorim leta, leta in leta. Nedeljo za nedeljo, ne? Teden za tednoma, ne? In res sem ful hvaležen, res. To se kot da moram pač povedati, da ste čudovita cirko, ne. In rad se vrnem. In rad, ko me stil povabi, ni bilo ono vprašanje, bom ali ne bom. Tako je. 9.15 je napisal, a bi lahko me v petek od drugega, 9.16 sem mu že poslal. Pridem. To je to, ne. Ok, to je to. Naj se še predstavim. Delam za društvo Izhod. Delam tam že 11 let. To je društvo, ko dela z odvisniki. In mene je Bog poklical, da pustim službo in delam z odvisniki. In zato začnem s tem govoriti, ker je vezano z pridigo, ki imam danes. Ne? Moje srce ni hotlo delati z odvisniki. Pa zaprav tako. Počasi Bog me je pripričal, da naj delam z odvisniki, ne? In naj pustim službo. In to je bil en proces, ki trajal leta. Meni, če poznate Matjažo pa Magdaleno, ne, ko sta to ustanovila, jaz sem hotel tam prostovoljno pomagati. Enkrat na teden, dvakrat na teden, igram kitaro, rad pričujem, pomagam, bilo kaj rabi, res. Lahko čistim WC-je, lahko pospravljam, letake sem talo naokoli. Redo sem rad pomagal. In kar enkrat Matjaž me večkrat vpraša, a ne bi ti pustil službo in prišel delati hnam. In meni je tako, zaj, delati skozi odvisniki, to ni izja, ne? To je to, ne? Verjamte mi, ni izja, ne? In nisem se enostavno videl v tem. In potem po 3 letih, tako Matjaž do mene, ti možeš pustiti službo in možeš delati za nas, zdaj. In potem je bilo tako, zakaj tako vedno govorim, ne? Ker sem bil jezen, ne? Zdaj, ko če je to od Boga, naj se pa to enkrat zgodi. Če pa to ni od Boga, naj mi neha težiti. Dobesedno. Dobesedno, res, pa mi je to bilo tako. Pa na živce. Če od Boga se bo to zgodilo, če pa ni, pa pusti ma, ne? In pol on to pač reče, ker pač reče. In pol pa kar nekrat jaz, tako sem začutil, da moram nekako vedeti, ali bi delo, ali pa ne bi, ne? In sem se vzel 3-dnevni post. Ko nisem, 3 dni nisem nič jedel, sem se zaprl v svojo sobo, vzel kitaro, slavil, ko zmešan, res, slavim, pide Božja prisotnost, nič nekaj mi ne govori, sosed je pekel čevape, ne bom nikoli pozabil, čevap, te dišali, in še me povabil, res tako, sem bil v najemu, dišalo, povabil me je, ne, se, ne, jaz se pustim, jaz iščem Boga, ok, dej, kar hočeš, ne, to je to, ne. In enostavno sem bil in sem ga skaval in sem bral prvi dan, drugi dan,
Tretji dan grem na en sprehod v neko neznano pot, ko nekoli nisem bil, zgubil sem se dobesedno in kaj nekrat bi mogel čez neke skale gor do vrha tega hriba. Jaz nisem nikoli plezal v mojem življenju. In vsakeč sem prišel pred neko skalo in se bo, kaj zdaj, levo ali desno? In nekako vedno se je neka pot našla. In sem šel naprej levo, desno in pridem do vrha tega hriba in tako se uležem, wow, sem prišel končno do vrha in tako mi Bog rekel, tako bo v Team Challenge-u. Ne boš vedel, kam iti, ali levo ali desno, vedno bo izziv, ampak vedno boš našel pot. In pusti svojo službo. In tako, to je odgovor, ko ti Bog nekaj reče. To mi je všeč danes to pričevanje, ko ste slišali Božji glas. Wow. Ampak moraš, ko slišiš, tudi to pa narediti. In to ni vedno lahko. In zato bom o tem tudi govoril danes. Ne? In na onem hribu se spomne, wow, to je to, grem do Matjaža, Bog mi je rekel, ne, da bom delal, on super, bravo, mine dva dni in tem tudi danes bom govoril, glava začne dvomiti, misli pa začnejo. Tudi če ti Bog spregovori nekaj, ne, in počne dva dni, to pa res jaz ne bi, ja bo dovolj plačeno, ker to ne veš, to lahko mi jutri zapremo center in to je to. Nobene gotovosti ni. A ni? In potem, kaj nekrat jaz rečem Matjažu, škaj, če greš v Ameriko in dobiš od teh donatorjev plačo, ki jo zdaj imam, ko delam neko službo, pol bom delal pa za tebe. Ne? In če veste zgodbo o Gideonu, ne? Jaz sem mal Gideon, moram videti, moram dobiti neko znamenje. In jaz nekaj moram videti. Ne? Če nekaj ne videti z lastnimi očmi, Bog mi mora dati mi neko znamenje, da je res to. Ker to ni bila lahka odločitev. In res Matjaž je v Ameriko, pride na nazaj in mi reče, našel smo enega donatorja in bi rad ti dal plačo. Wow, jaz ono, sam jaz se to je zdaj tako, srce je reklo ja, ampak um je rekel, bet. Res, um ni hotel delati. Ker v svoji glavi videl sem kup enih stvari, zdaj to čakaj sem malo, zdaj 24 ur z njimi, delati, se ukvarjati, ne? To ni lahko. Ne? In pogledam svojega šefa v tej službi in se, ko veš, kaj jaz bom pač zapustil službo, ne? Ampak res ne vem, kaj bo. Pa se niti tu ne veš, kaj bo, mi je rekel. Ne? Se nikjer ne veš. Nobena služba ni sigurna, nobena služba ni stabilna. Pa lahko se to podjetje jutri pa zapre. Nekdo naredi neko napačno odločitev in gre vse, ne? Tako, enem posveten človeka, ne? Mi je kar odgovoril, ne? In niče pol jaz začnem delati za Team Challenge. In od takrat Bog nikoli mi ni rekel, da naj zapustim Team Challenge. To je zdaj 2013, to je zdaj 11 let. In ne govorim, da sem zdaj jaz neki džeka, ne? Ampak to je bilo od Boga dano, ne? In tako mi je dajal denar toliko let, jaz sploh ga ne poznam. Če ga zdaj na ulici srečam, sploh ne vem, kdo ta človek je. In ta mi je toliko let mi je financiral in enkrat sem mu zahvalil in to je tudi vse. Ja, sam ne sploh ne vem, kdo je to. Ne? In ko sem res poslušal ta Božji glas, da to naredim, včasih ta občutek imam kono ko jackpot. Samo tako, nekaj sem naredil in dobim ono večen cash. Ko neka loterija. Dal sem samo enkrat nekaj in Bog konstantno da. In Bog skrbi za finance. Kako Bog dela, jaz to ne vem. Ne, ne sprašujte. Ne. Vidite, jaz se ne sekiram zato. Tudi ko pidejo krize, ko pidejo, ne vem, pač zgodi se. Ne. Ampak enostavno verjamem, da Bog me je to poklical. Ne. Eno jutro sem podelil z fanti besedo in vsako jutro, pač ne do od nas, ko tam prespimo, podelimo zjutraj. Kaj ti da Bog na srcu? In spomnim, je Bog govori o Božji dobroti. Imaš zdaj vrstico gor? Aha, ok. Imaš, ok. In danes bi govoril o Božji dobroti. In zdi se mi,
da ko hodiš nekaj časa z Bogom, zgubiš to v pogled, da Bog je resnično dober, da Bog je 24 ur na dan dober, da je 7 dni v tednu dober in da Bog je bil vedno dober in bo vedno dober. In njegova dobrota ne mine. Ne? Ampak, ko sem že rekel, že na samem začetku, moj um tako ne razmišlja. Moj moški, ego, frustriran, traumatiziran um tako ne razmišlja. In če pa sem se na novo rodil, sem sprejel Jezusa v svojem srcu, še vedno rabim prenovo svojega uma. In kot danes govoril, da včasih moj um prevlada v mojem srcu. Izgubim sploh vizijo, kaj hoče Bog delati z mano. In ko sem podelil zjutraj z fanti, to traja 5 minut. To ful kratko traja. 5 do 15 minut. In sem rekel, da Bog je res dober. In če veste priliko o izgubljenem sinu, poznate to? Pač, en sin je hotel dobiti svojo dediščino, oče mu je dal, na koncu ta sin je vse zapravil. Vse. In kaj nekaj pride do neke točke v svojem življenju, ko reče, najemniki mojega očeta imajo tam za jes, pa imajo pa za pit, a jaz le živim za nekimi svinjami, je tam živel, jedo je neko čudno hrano, vse je zgubo. Vse, kar mi da oče, vse je zgubo. In na koncu piše v Luka 20 do 21, piše, in ustal je te še k očetu, ko je bil še daleč. Ga je oče zagledal in se ga usmilil. Pritekel je, ga objel in poljubil. Sin mu je rekel, 21, oče, grešil sem zoper nebo in pred teboj. Nisem več vreden, da bi imenovan tvoj sin. Mi je všeč, ker v 21. vrstici najprej oče priteče do svojega sina. In šele v 21. vrstici sin pravi, da mu je žal in da je grešen. To je piše že, ko ga je oče zagledal, se ga je usmilil, je pritekel, ga objel in poljubil. In šele naknadno je ta sin rekel, žal mi je. Torej, on niti ni spregovoril besede, ko ga oče ga je že sprijel. In če greš na Luka 15:30, je pa drugi sin, ki je pa živel z očetom, je bil tak priden fant, pošten, pravičen. Ampak o dobroti ni veliko razumel. O Božji dobroti nič ni razumel. In piše tle, ta drugi sin je bil ljubosumen na tega sina, da ko je prišel domov, da je očem naredil žurko, da mu je naredil godbo, da mu je vse odpustil. Vse mu je odpustil. In potem ta sin pravi o očetu. Ko pa prišel ta tvoj sin, ki je z vlačogami uničil tvoje premoženje, si mu zaklal pitano tele. In oče mu odgovori. Otrok, ti si vedno pri meni in vse, kar je tvoje, in vse, kar je moje, je tvoje. Poveseliti in uzadostiti pa se je bilo treba, ker je bil ta tvoj brat mrtev in je oživel, ker je bil izgubljen in je najden. Ta brat sploh ni bil vesel, da mu je oče vse odpustil. In celo jezen je bil, ker je rekel, jaz sem skozi tabo, skozi delam, skozi sem pridem, skozi vse delam, kar je prav, vse delam, ne? Nisi enkrat zaklavljeno pitano telo, nisi nič naredil za mene. Ta brat sploh ni dojel Božjo dobroto. In ko sem jaz tisto jutro razlagal fantom, a je, kje je Božja dobrota v tem? Tudi ko je fant je grešil in ko je bil z vlačugami in ko niče vso premoženje, Bog se ne strinja z grehom, ampak istočasno Bog mu je vse odpustil. To je najbolj noro meni. Torej, Bog se ne strinja z grehom, da ti grešiš, ampak istočasno Bog ti se odpusti. In ta brat, ki je bil skozi doma, to ni dojel. Kako lahko mu se odpustiš? In to je Božje srce, da ti vse odpusti. Torej, Božja dobrota traja pa cel dan.
In, in ta brat ni mogel to dojeti. Šlako na Rimljani 2.4, ko moram reči? Te je to dela? On je gor, ok, hvala. Ok, to je to, ne? Rimljani 2.4. Piše, ali mar preziraš bogatstvo njegove dobrote, potrpežljivosti, prizanesljivosti, ne da bi vedel, da te Bog za svojo dobroto navaja k sprebrnenju. Torej, Bog za njegovo dobroto usmiljenjem ti pokaže način, kako se bližati k njemu. Torej, ne za strogostjo, ne za maščevanjem, ne za trdo palico, ampak z ljubeznijo. Ne? In tle piše s čim? Ali mal preziraš bogatstvo njegove dobrote, potrpežljivosti, prizanesljivosti, ne da bi vedel, da te Bog za svojo dobroto navaja k sprebrnenju. In ta brat to ni dojel. On ni dojel očeta, ne? In oče mu rekel, ta je bil mrtev, zdaj je živ. On tega ni videl. Ni videl, ne? In piše še nekaj, piše, on je bil izgubljen in zdaj pa najden. In ko sem se jaz prebrnil, je bilo isti občutek. Jaz sem bil v hinduizmu, v budizmu, bil sem vegetarijanec, prodal sem avto, štopo se bil v Greenpeace-ovc. Jaz sem iskal nekaj, ne? Vedel sem bil izgubljen, popolnoma izgubljen. In ko sem prišel do Boga, ne, ko sem začutil Božjo prisotnost, sem rekel, wow. 3 leta sem meditiral, jogo sem delal. Nič nisem občutil. December, kamkoli Božiča, se ko Bog, če res obstajaš, da je naredi nekaj. Ne? Minuliti 15 dni sem se znašel med odvisniki, med klošari in med enim karizmatičnim tipom, ki je ful pridegal o Jezusu. In to je bil Matjaž. Verjel nisem nič, ker sem skeptik, nič nisem verjel. Nič. Ampak ko je on tam rekel, tle bomo slavili Jezusa, tle bo piše Božja prisotnost. In tako, wow. In vedel sem, ne vem, nekako sem vedel v sebi, da ta tip bi umrl za Jezusa. In on je res, to je bilo noro, to med klošari, drugič sem šel tam, bil en pridigar, pridigal je 5 minut, 5 minut, nič več. On je bil tako maziljen, da so bili ljudje po tleh so bili, v nekem čudnem stanju, ne? Ena gospa je bila po tleh, to vedno govorim, pa če smešno, pa je res, po tleh, umazano v blatno, pa še, gospa, a vam lahko pomagam, da vas vzdignem, ne? Je rekla, pusti me, jaz sem polna ljubezni in svetega duha. Wow, to so sektaši, to je to, to so sektaši, beži od njih, daleč od njih, to je to. In to je bilo moje srečanje, ne? Takrat sem šel drugič tamo, ne? In ker sem pač malo tako, ne vem, naiven ali pogumen, kakoli pogled, sem šel direkt do tega pridigarja, ne? In se ga vprašal, kaj ti delaš? Jaz pridigam o Jezusu, skos. In te na mene vpraša, kaj pa ti delaš? Vsega, jaz pa meditiram zjutraj o Budi in to razmišljam. A razmišljaš kaj o Jezusu? Kakšen Jezus sem rekel. Ne? Ma kak je Jezus rekel? Ni šansa, ne? Rekel, to vse, kar delaš, so same smeti. On je meni zrušil moj sistem v moj glavi. Ne? Jaz sem 3 leta to bil priden vegetarijan. Jaz sem bral knjige o življenju in smrti. Vse sem naredil, da bi pišel, če zdaj slišali, o nirvani, o razsvetljenju. Jaz sem bil tako noro v tem, mislim, nekako kaditi in piti zaradi tega. Res, to je bilo res noro, ne? Ampak on mi je rekel, da vse, kar delam, je nič, v ničo je spet moj uma, ne? V žalu me je, to je to, kdo si ti, da boš meni govoril, kaj moram jaz delati? Ma kdo si ti, ne? To je bilo moje prva ta izziv. Ali pa, ko bi rekel, ne vem. Potem sem šel drugič tam, tretjič, pa četrti, in tako sem se sprobrnil, to je to, ne? Bog me je prepričal. Ne? Ljudje so molili, so položili roke na mene, jaz sem čutil Božjo prisotnost. Ko so ljudje dali roko na mene, Božja prisotnost je prišla. Dali so roke stran, Božja prisotnost ni bilo veča. Ne? Neke čudnih jeziki so govorili, smo zato neka grščina, neka hebrejščina. Kaj je to? Ne? To je to, ne? Ampak Bog me je prepričal. Ne?
Psalm 145, 8 do 9. Piše, da milostljiv in usmiljen je Gospod, počasen v jezi in velik v dobroti. Gospod je dober do vsakega, njegovo usmiljenje je nad vsemi njegovimi deli. Torej, Bog je velik v dobroti. Tudi, če sem jaz totalno izgubljen, Bog me je našel. In kaj še piše? Gospod je dober do vsakega. Torej, ne samo do nas, ki poznamo Boga in hodimo z njim, do vsakega. Ne? In vedno bo bil. In on se ne spreminja. Ne? Psalm 36, okay. Piše, zakaj njegova jeza traja le trenutek, njegova dobrohotnost vse življenje. In čas je, ko čim fante, ko pridajo, ko spoznajo Boga, ne? A je Bog ful jeze na mene, a je Bog, ne vem, me ne mara. Ne? V bistvu spoh ne poznajo Boga, ko niti jaz ga ne poznam toliko, ne? Sam Bog ni jeze na mene. Kaj piše? Zakaj njegova jeza traja le trenutek, njegova dobrohotnost vse življenje. Enkrat ali dvakrat sem občutil, ko me Bog res karal, ampak to ni Božja jeza. Bog ni jeza na mene. Bog me včasih nekaj opozori me, kar je čist drugače. In parkrat, ko se hotel nekaj narediti, kar ni bilo v redu, kot da bi me nekaj tako zaustavilo. Nekaj tako, in nekaj mi govori, Ervin, to ne naredi. Ervin, prosim, ustavi se. Ne. Sam, kaj imamo še vedno mi svobodno voljo, sicer mi to ni všeč, ampak imam mi svobodno voljo, ne? Sem se vedno odločil, ali grem v neko pot, ali pa ne grem. A ja, lahko tako. In, wow. In to ni bila Božja jeza. In tudi, ko grešim, Bog se ne jezi na mene, pa se maščuje. Bog ni jezen. Ker vemo, da je Bog svojo jezo izlil kje? Na križu. Vso jezo. Vse moje prestopke, vse moje neumnosti, vse mojih čudnih misli, kje je bilo to zlito? Vse na križu. In največja ironija je reči, a ja sem sprejel Jezusa in Bog je odpustil vse moje grehe, od zdaj naprej pa Bog več mi ne odpušča. Zdaj pa ful visok standard. Ne, ne, ne. Bog do konca mojega življenja, do zadnjega izdiha, mi je odpustil vse grehe. Vse. In pa ja, pa veš, pa nisi se potrudil. Zakaj njegova jeza traja le trenutek, njegova dobrohotnost vse življenje. Psalm 52.3. Kaj se hvališ z hudobijo na sinnik? Božja dobrota traja ves dan. In v psalmih tisočkrat pišete Božje dobroti. Berte psalme, skozi pišete Božje dobroti. O zvestobi, o dobroti in je Bog res dober. Ampak moj um se tega ne more navaditi. Nekaj je še vedno v meni, ko dvomi, skeptike ne in ne verjame. In Bog očitno je neka trdnjava notri, ne? In zakaj je to? Ker Bog se odloči, da v mojem srcu moram jaz verovati, da je Bog dober. Jaz to verjam. V mojem srcu, nekaj notri v meni, vem, da Bog je zvest. Ampak iz česa je sestavljeno srce, to veste. To je moj intelekt, to so moje emocije, to je moja volja. Tako da moje srce ni samo to, kar jaz čutim od Boga notri. Del srca, ko ga pisuje Sveto pismo, je tudi, kaj jaz se razmišljam. Kaj jaz čutim. Ko se jaz odločam. Ne? Veš lahko na Jeremija 17:5-6. In ko sem jim govoril zjutraj o Božji dobroti, sem prišel do tega odlomka. Piše, tako govori, Gospod. Preklet mož, ki zupa v človeka in se opira na meso, njegovo srce pa se odmika od Gospoda. Je kakor suh grm v pustinji, ne vidi, ko pride kaj dobrega. In to me odsekalo, dobesedno. In še enkrat,
Preklet mož, ki zaupa v človeka in se opira na meso, njegovo srce pa se odmika od Gospoda. Je kakor suh grm v pustinji, ne vidi, ko pride kaj dobrega. Torej, kdo vidi lahko Božjo dobroto? Ljudje, ki so blizu Boga. Vidijo tudi, ko pride kaj dobrega. Če se jaz oddaljujem od Boga, ne vidim več. In kaj se mi zgodi? To se mi, to je avtomatizem vse pri meni. Začnem ful razmišljati svojo glavo. Tako je. Tako je obsojam. Tako je kritiziram. Ugovarjam. Dvomim. In to dela moja glava. In še dan danes se to dogaja. In sem z tega se odrežil. Ampak še vedno, kaj se zgodi? Srce je močnejše od moje glave. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Ne? In ko sem jaz to videl, sam sem se spraševal, a vidim jaz Božjo dobroto preko celega dneva? A vidim, kaj Bog, ne vem, dela? A vidim jaz to, ne? In lahko pridigati zjutraj fantoma, ne? Lahko nekaj govorita, ne? In potem je začel pa moj um, ej, Ervin, ti to res vidiš, kaj govoriš? Pa sem, da je Bog dober. Tudi ko jo dežuje zunaj, je žen zakaj. Bog že ve, zakaj mora pa deževati. Če sonce, Bog že ve, zakaj mora biti sonce, ne? In potem fant, je cel dan imamo zdaj doma, ker dežuje, kaj mu delali? Ne vem, Bog že ve. Bog je dober, ne? Bomo že nekaj nadili, smo že nekako znašli. Bog že je. To je to, ne? Ker imam, ker imam to vero. In lahko daš drugo Korinčani 5:10. Vsi se bomo namreč morali pojaviti pred Kristusovim sodnim stolom, da bo vsak prejel plačilo za to, kar je v zemljskem življenju delal dobro ali slabo. In ta beseda v meni sproži en kup enih stvari. Ne? Ali jaz vem, kaj so to sploh dobra dela? Ali sploh vem, kaj so to slaba dela? Jaz začel sem en dan se spraševati, a jaz to sploh vem, a ne? kaj razmišlja moj um, ne? Ko pride Božja prisotnost, ko imam kakšno besedo za nekoga, ko pomagam nekomu, ne? Ok, to so ta dobra dela, ne? Ko nekoga evangelizirava, ne? Ja. Sam potem, kaj nekrat, kaj začne moj um? Začne se primerjati z drugimi. Zdaj, ne vem, danes bo dobro slavljenje tle, wow. Lega tipa. Kako nagrado bo imel v nebesih. Mi ko počasi ni tako, je malo drugač. On ima ful veliko cirkvo, ne. Potem najhujše mi je to, po sadovih jih boste spoznali. Veste, tako piše, po sadovih. Po katerih sadovih? Biblija ne piše o tem, po katerih sadovih. Piše, po ljubezni vas bodo spoznali. Kašna ljubezen. Ne? In sem si tle napisal, ne? To je ful subjektivno. Nekdo radaja, vidim, nekdo je požrtovalen, tretji je ful prijazen. In ko sem se začel to spraševati, nisem pišel pa do konca. Ne? Ker piše tle, v zemljskem življenju, kaj si delal, dobro ali slabo. In sem ugotovil že, da ne vem, kaj so resnično ta dobra dela. Pa niti, kaj so slaba dela. Torej, kaj, če sem skozi Bogom, delam dobra dela, super, in ko neham to delati, vse ostalo je slabo. Jaz sem se zgubil, dobesedno. Ampak ne moje srce, moj um se je zgubil. Kaj so to dobra dela? In zakaj je to, ne? Zakaj? Samo pišel do konca s tem. Moj intelekt se je razvil že iz vzgoje, odraslosti, starši, prijatelji, okolica, vzgoja, kultura. Ne? In mislim, dostikrat, da imam prav. In mislim, da prav presojam stvari. Ampak ne srce, iz glave. In zato ne morem to dojeti. Ker samo Bog piše, samo Bog ve, a sem jaz zdaj tu z vami iskren ali pa glumim?
Samo Bog vidi moje srce trenutno. A sem se res pripravil, a sem pa zaglumil. Zato ne morem to razumeti. Zato tudi ta dobra dela in slaba dela ne bo nikoli mogel dojeti. To samo Bog vidi. In kaj se zgodi, ko začnem jaz presojati, dajem stvari v okvirčki, predalčkam? Kaj delam? Kaj pa je Sveto pismo? Delam se Boga. Delam se za sodnika. Ne? Ampak jaz to ne morem ustaviti. To je konstantno. Ne? In kaj to vpliva? Potem moje misli, kaj vplivajo na moje emocije? In na moje emocije vpliva ten moja volja. To se mi dosti krat zgodi. Torej napačno razmišljam, to vpliva na moje emocije in po na koncu to na mojo voljo. Volja kaj? To so moje odločitve, to je moja motivacija. In tako kot si vi, ali pa mogoče samo jaz, rabim obnovo svojega uma. Ker moje srce je moj intelekt, moje emocije in moja volja. In če je intelekt preveč močen, ali ne bom rekel pameten, spomno ne govorimo o neki pameti, kot centru inteligence, govorim samo, da preveč hoče obvladati moje srce. In če mu dam preveč težnjo, mu dam, zgubim to, kar mi Bog resnično želi. In ko sem vam govoril prej, ko sem pustil službo in šel za ti challenge, razum je govoril, ne, ni sigurnosti, ni stabilnosti, dele raje to prosto von. On si je našel izgovore po cele dneve. Bog je samo en stavek, mi je rekel. Pusti, ne bo lahko, vedno boš našel pot. En sam stavek proti tisoče dvomi, ki so bili v moji glavi. Zdaj, to, kar se meni dogaja, se dogaja vsakemu. To Biblija pravi stari človek, pravi stara narava, pravi mišljenje tega sveta, modrost tega sveta. Ne? Šla ko na Efežani 2, 10. Okay. Okay. Kaj pravi pa Bog? Kaj pravi Bog? Ne? Njegova stvaritev smo ustvarjeni v Kristusu Jezusu za dobra dela. Zane se je Bog vnaprej pripravil, da bi v njih živeli. Ne glede na to, kaj meni v glavi dogaja, piše njegova stvaritev smo, Bog nas je, zakaj nas je ustvaril v Kristusu Jezusu za dobra dela in nas je zato pripravil, da bi v njih živeli. Samo do tega moraš prideti. Jaz sem to gotovo, do tega moraš prideti. Do tega, ne? Kako pide pravo spoznanje? Pide v mojem srcu pravo spoznanje. In napačno spoznanje moret ven. To je to, ne? In to edini način je, da moj um vodi srce. Torej, glih kontra. Ne gre um, emocije, volja. Volja, emocije, um. Je čist kontra. Ker po mojem umu jaz ne bi nikoli tu bil z vami. Ne? Ker nima smisla. Nikoli ne bi delal za tim challenge, ker se ne bo nikoli obogatil. Nikoli ne bo. Moj moški um tega ne more dojeta. Ne? Moje srce pravi, ostani tam, ker si in ne se premakniti. Dokler jaz to pravim. In šla ko na Efežani 4, 17, 18, piše, zato vam pravi in vas rotim v Gospodu, ne živite več, kako živijo pogani, v ničevosti svojega uma. Zaradi nevednosti, ki je v njih in zaradi trdote njihovega srca, jim je razum otemnel in so se otujili Božjemu življenju. To se lahko meni zgodi jutri ali pa danes. Piše v ničevosti svojega uma. Zaradi nevednosti, ki je v njih, ki ne poznajo Boga, zaradi trdote njihovega srca, jim je razum otemnel,
da so se odtujili Božjemu življenju. Um je šarp, verjamte mi. Um je hardkor. Um te usužnjuje, jaz vam povem. Sužen si temu, kaj razmišljaš. In meni se to večkrat zgodi. In tudi, če tu piše za pogane, jaz se tle vedno najdem, ne? Piše, da so se odtujili Božjemu življenju. Lahko daš na Filipijane 2.13. Ampak Bog nekaj dela v meni in tudi v vas. In ko sem poslušal pričevanje v Atomu Fulušeč in tudi Slovenije, mimo grede, wow, ful dobro, ste to. Bog dela nekaj v mojem srcu. In piše tle v Filipijane 2.13. Bog je namreč tisti, ki po svojem blagohotnem načrtu udejanja v vas hotenje in delovanje. Ampak kje mi on to govori? V umu? Ne more. Ker moj um je logičen. Mi govori v srcu, nekaj globoko, globoko v meni, Bog mi govori. In včasih Bog ne govori romance ali pa 15 stavkov. Bog govori kratko, jedrnato. Bog meni že stokrat mi je spregovoril. Eno besedo, en občutek, en feeling, ampak moram vedeti, da to je njegovo. Meni se življenje stokrat spremenilo tako. Ampak dostikrat ga moram pač iskati, iti na samen. Ne delam to redno vsak dan, ampak dostikrat res grem na samem eno uro in pol in grem čist sam se in rečem, Bog, ne vem, naj se tvoja volja zgodi v mojem življenju. Ampak jaz ne vem tvojo voljo. Se jaz bi rad vedel v moji glavi vse. Kaj bo jutri, kaj bo pojutrišnji, kaj bo čez ne leto, čez vezi, vse vedo, ne? Ko vsak od vas, mogo imeti neko sigurnost. Bog mi to ne daja, ne? In sem v tišini z njim včasih, 15-20 minut, pa pride neka frustracija moja, neka trauma pride ven, ne? Zdaj, če sem bil, oni spomnim, a si jezen, da tako živiš? Ne vem, da se nekaj unajemo, pa to, a ti to všeč? Tako, mislim, kaj mi se to sprašuješ? Tako res tako, a ti to všeč? Ne, mal sem jezen. Mal sem. Iskreno nekaj globoko v sebi je to moj čustvo, jezen sem. A si na mene jezen, ker nimaš, a ne? Ker si mi zupal, ne? Ja. Jezen sem, ker zakaj oni imajo to, drugi tisto? Se ljubosumen? Ne, nisem ljubosumen. Briga me. Zdaj mi ima 15 Mercedesov, ne? Meni to vseeno za druge, ne? Zdaj jedna sem svoje življenje, ne? Ampak jaz vem za te. In prav hočem, da si točno tu, kjer si zdaj, ne? Pa kaj ne mu rečem? Itak me je potolažil. Sekundica je bila, wow. Sekundica, samo to rekel. Vem, kje si. Vem, da si tam. In točno tam hočem, da si točno tam, kjer si, ne? Wow. Torej je bila boleča izkušnja. On je to čudo do mene, to ne razmišljam. Sam je nekaj te nekaj potegnil ven iz zna, ne vem, odkje je to, ne? In je rekel, to je to, ker očitno to vpliva pol na mene. Jaz tega ne vidim sicer, samo to vpliva na mene, ne? Ok, torej Bog dela, kaj dela? Bog dela vseh vas, ne? To je to, ne? Ok, predno začnemo delati dobra dela, Bog hoče neke ključne stvari ugraditi v nas. Treba zdržati delati ta dobra dela. Treba do njih prideti. In ko sem, to je že ona gospa ali pa, ko je rekla, da je slišala Boga, ne? To je to, kaj mi je šla. Je šla okoli, vidiš, kako duh, kar gre, ne? To je to, kaj mi vodi duha, ne? To je to, ne? In ko to slišiš, ta glas, narediš nekaj, ne? Zgodi se pa ena stvar, kar ugotavljam, ko hodim z Bogom že, koliko je to, 2006, koliko se je to? 2006 do zdaj je koliko? 80 let. 80 let? Ne. 18 let, ja. Torej, 18 leta, ne? 18 leta, ne? Fulkrat slišiš ljudje delajo res ta Božja dela, ne? Dosikrat vidim, da pa
ne zdržijo ostati v neki cerkvi ali pa ne zdržijo ostati z Bogom toliko časa. Ne? Ker Bog mora neke temelje ugraditi vsakega od nas. Kaj sem si napisal? Prva stvar, ki hoče Bog, je, da ti dokaže, da si prespogojno ljubljen. Če hočeš za Boga delati, veste, kako piše v unih talentih, a ne? Ko nekdo je obrodil 5, nekdo je obrodil 10, tisti imel en talent, je rekel, nisem nič naredil, ker vem, da si strog gospodar, da si ful zahteven gospodar. Bog hoče to zbiti isto, iz glave, iz naše glave, ne? Bog ni noben gospodar. Bog je oče usmiljenja, ljubezni in neizmerne milosti do nas. In prva stvar, kaj hoče, da te on, da veš, da si prespogojno ljubljen. In da te ima rad takšenja, kot si. Druga stvar, ne? Da si vedno sprijet in da mu pripadaš. To Bog hoče, da osvojiš. Da veš, da mu pripadaš. Tudi, če si doma, tudi, če nisi skozi v cerkvi, tudi, če ne delaš za Boga, kjerkoli, Bog te prespogojno ljubi. Druga stvar, si vedno sprejet. Odpuščeni so ti grehi. 4. Njegova dobrota je na tabo. 5. Stvar, njegova milost je vedno na razpolago. Skos je njegova milost. Tle bi še fulne stvari napisal, kaj imamo mi v Bogu. Mi smo tudi njegova dedičina, samo da veste, mimo grede. On je na križu umrl, da bi lahko ti postal Božji sin. In to je dedična njegova. In njemu je mar za njegovo dediščino. Meni za mojo ne preveč, iskreno. Bog mu je za njegovo dediščino zelo mar. Zelo mu je mar. In mi pripadamo njemu. Druga stvar, kaj se moraš pa začeti pa boriti počasi z Bogom, ker dobra dela, slišiš Boga, to je super, ne? Samo on nekje mora neke temelje narediti, da res držiš ostati z njim. Kaj sem se naučil z letja, ne? Da moraš spoznati, da si poseben, unikaten. Da vsak od nas je različen. Bog je raznoličen, Bog se reče? Raznoličen, da je raznolik Bog. In vsak od nas je poseben. Ne se primerjati. Kdo se primerja? Moj um. Lekko, ki uni duhoven. Le, koliko oni, ne vem, lep, le, koliko oni ima keš, le, telesno, ne to delati. Bog vas je točno ustvaril, točno vedno, kdaj se morate roditi, v kakšen obdobju se morate roditi, kakšne starše morate imeti in s kakšen namenom ste se rodili. In ste vsi posebni. Ne mislim posebni, mislim, da si unikat, tako bi rekel, edinstven, evo, to je ta beseda, edinstven. To moraš spoznati, da si edinstven in še sem napisal, kar je ful pomembno, imaš določene karakterne in značajske lastnosti, kateri drugi nimajo, zakaj, z namenom, da izvršiš njegovo voljo in dobra dela. Amen. Zato si drugačen. Zato imaš drugačne lastnosti, zato drugače moče razmišljaš, imaš karakter. Nismo vsi isti. Bog ne daje, da nismo vsi isti. Kakšen dolg čas bi bilo, ne? In Bog me se naredil, Bog piše, da že v maternem telesu te je skal, da si točno tak, kot moraš biti. Točno tak, z karakterjem, tudi z slabimi lastnosti. Tudi to je Bog naredil. Ni vse v redu zdaj, to je to, ne? To je še enkrat, ne se primerjati. Telesno, duševno, duhovno. Vsak od vas bo v srcu slišal, kaj ima Bog za njega. Na svoj način. In to mora peti. Ne? Bog želi, da odkriješ svojo edinstveno strast, namen, talent in darove. Vsak od nas je različen in vsak od nas ima različne strasti, namene Božje, talente, darove. In veste, kaj pride zraven še? Pride še bolečina, ne? Kaj ljudje vedno pozabijo. Zakaj?
da te pripeljajo do tvojega maksimuma. Ne, ne bo šlo drugače. Ne gre drugače. Jaz tudi mislim, vse super, si z Bogom, Bog je dober. Bog je dober. 24 na dan. Ampak da mene pripelje do mojega maksimuma, do mojih talentov, namenom, je neka bolečina. In to je del moje osebnosti. Jaz moram boriti, da pridem do takih stvari. Ok, še ena stvar. Bog ne bo spremenil plana. Takšnega mi je ustvaril in to bo izpeljal do konca. Tudi če moj um luta in si ustvarja neke gradove, Bog ima en namen za mene in ta namen ne bo spremenil. Lahko se jaz zgubim, lahko odlutam, namen je še vedno isti. Vedno iste cilje, iste talente, iste darove. To, kar mi je Bog položil v mene, on se ne premisli. A zdaj pa ni šlo. Ne, ne, ne. Bog ustraja, da se ostane takšen kot sem, da razvijem svojo edinstvenost in to bom izpeljal do konca. Torej, če se jaz ne sprejemem takšnega kot sem, sem od te žave. Če pod svojo kožo se ne počutim dobro, to je Bog zdilo enkrat z mano. Je pač mogo, ne? Nisem si ful všeč. Lahko ja, lahko ne, ne? Ampak je mogo nekaj narediti, da me je prepričal, da me je on ustvaril. Prav takšnega, ne? In ne morem biti kot drugi, niti ne morem se primerjati, ne? Ok, veš lahko na pregovore 3, 5 do 8. Okay. Tu vedno jaz padem, ampak je, piše lepo notri. Zaupaj v Gospoda z vsem svojim srcem in na svojo razumnost pa se ne zanašaj. Na vseh svojih poteh ga spoznave in nobo uravnava tvoje steze. Ne imej sam sebe za modrega, boj se Gospoda in varuj se hudega. To bo zdravilo za tvoje telo, poživilo za tvoje kosti. Torej, na svojo razumnost ne se zanašati. Ne se. To je varljivo. To gre, ups and down, ne? To, kar ti Bog rekel v srcu, to bo ostalo. In to so ta dobra dela. Ko ti on nekaj reče, nekaj pa narediš. Samo, jaz ne moram soditi sebe. Nisem hotel vam to dati, ampak je res težko. Piše Pavel, da vi ne morete vi soditi, mi ne more človeško sodišče soditi, niti jaz sebi ne morem soditi. Potem piše, to še ne pomeni, da sem prej krivden. Sodil mi bo Bog, kateri bo prišel dan in bo sodil na men src. Kaj je v srcu notri? In tu Bog govori, noti direkt v mojo bit. O to, ne? Ena stvar, kar je ful bitna, ne? Možeš delovati v veri. Tu se ljudje je tako, kako veri? Korak vere. To je korak, pogum, korak. To je to. Ti ne veš, kaj bo, ne? Ti ne veš. A samo par pričevanja, ne? Dostikrat v cerkvi slavimo in dostikrat mi jaz imam uvodko danes Branka, ne? Enkrat sem prišel, spomnim, pridem, spok nisem se molil. Sem prišel in se rekel, danes je tu Božja prisotnost, danes je prisoten Sveti Duh. Tu je, zdaj z nami. Jaz spomnim, kaj sem spoh rekel, ne? Sam je, da sem prišel, rekel, danes bo Sveti Duh. Jaz sem se usedel, je bila taka prisotnost, se rekel, o Bog, hvala, ker to ni bilo od mene, to je bilo čisto od tebe. Drugič spet pridem, imam uvod in se ful molim za uvod in se rekel, danes bo nekdo dobil neko vizijo. Pa zapad, ko sem rekel, če že slavimo, verjamem, da Bog vam govori. Sliko, vizijo, nekaj boste dobili. In že med slavljenjem se je slavljenje kar ustavilo, najprej pišel Matjaž, nekaj podelil, potem pa en par, ki nam bom zdaj imenoval, je ustal in se šel kar moliti. Tako, kar slavljenje se je kar ustavilo, se je rekel, wow, Boha, ne. Spet sem bil, je bilo slavljenje in kaj nekaj Bog, dej Bog nekaj naredi, ne? Nekaj slavljenje se pač konča in krem jaz do njih, rečem,
pa dajte še malo, se slavita. Ful mi je tako težko, ampak ker bi sem bil slavilec, dosti za ti, da piješ meni nekaj pač govoriti, tako, dajte še malo slaviti. In niso točno vedeli, kaj zdaj, če so bili izgubljeni, kaj zdaj, kakšno pesem, kaj to, ne? In ena punca začela kar pet. In to je bilo noro, taka Božja prisotnost je prišla, ne? In Bog mi to, Bog to dela z mano, ne? Ampak enkrat se spomnim, mi je rekel, Bog, danes nekoga bomo ozdravil. Tako grem jaz do Matjaža, Matjaž, Bog bo nekoga ozdravil danes. Ok, ustavi stavljenje, to je to. Ustavi stavljenje, to je to. Ustavimo stavljenje in res so bili ljudje ozdravljeni, to je to, ne? In potem sem rekel, de to Ervin drugič? Drugič to Bog mi ni rekel, ne? To je milostni dar, ki je prišel, meni je to rekel in potem jaz to spet. Ali to sem jaz fantaziram, ali to hudič nekaj hoče, ali hočem jaz nekaj, kaj sem, ali je to Bog. In potem sem bil 5 minut, oni igrajo in sem molil, Bog, če to res od tebe, naj se to zgodi, če pa ni od tebe, naj to zgine, stani iz mojega srca, tako je. In Bog mi je rekel, ne, to je od mene. Ampak še vedno to ti Bog reče, ne? Ni Bog to rekel na poročilih, nisem jaz to bral, ne? To mi je Bog rekel, ne? In mogel sem to narediti, ampak še vedno staja tisto, a je rekel, ali ni rekel, ali je to to, in to je ta korak vere. Greš in to narediš. Hvala Bogu, vsake čemu Bog mi je nekaj rekel, se nekaj dobrega zgodilo, ne? Liko kad Bog ti reče, se nič dobrega ne zgodi. In tudi to je možno, ne? Tudi da to je to. Še ena stvar, bil sem 2 leti nazaj v Srbiji, ena konferenca, ne se je bilo 5 nas tam, pa se pravi, konferenca nekaj je bilo enih 30, 5 v moji skupini, predavatelj nekaj je govoril in edino jaz sem dobil na srcu, da nekaj prevedem, potem sem nek vodnik mogel narediti, ostal sem cel mesec doma, nekaj sem pročeval neke knjige. Bil sem tam, ne se je bilo nas 5 in kar nekaj Bog mi reče, to moraš prevesti, nekaj moraš pa narediti. In mi je dal tako 3 stvari, mi je dal. Grem jaz drugič na sestanku in povem, meni zdi, da jaz moram to pa narediti, ne? Finance ni bilo. Ni bilo finance. Boš mogel biti doma in to delati, Ervin. Jaz mislim, da ja, ne? Potem ne bo v službi. Mislim, da me ne bo v službi, ker to ni lahka stvara, ne? Potem sem ostal skoraj koliko? 2 meseca doma. Sem ostal, ker sem mogel nek projekt. In Bog mi je dal to na srcu, to se imenuje zdrs, tako fanti pride v centru, gre ven in zakaj ljudje padajo. To bi se nam, to je za vse nas, ne? Samo bolj se šlo za odvisnike. In spomnite, da se bo tam 5 za isto tematiko, sam meni dal Bog to na srcu. In sem šel do njih, pa kaj ti Bog to ni dal na srcu, to je ful dobra stvar. Ne. Gledam do unga, a tebi ni tudi dal Bog na srcu, pa to moramo to imeti v centru. In se spomnim, da sem bil čisto tako zafrustriran, zakaj samo meni Bog je dal to, ne? In potem sem bil res, jaz sem bil tem jezen, potem Bog, Bog pa ni z vami, ne? Samo meni Bog govori, Bog vam, to je to, jaz sem zdaj tle. Ne, potem sem gotovo, da Bog je dal točno to meni, ker sem bi to izpeljal. Oni drugače slišijo Boga za druge stvari, katerih jaz ne slišim. Ki šla kot na Filipijane 4.6, In še eno stvar bi mimo glede rekel, ne? Zakaj koraki vera, ne? Lahko greš ti čez osvobojenje, lahko gre ven demončki iz tebe, ker mora enkrat tita, ne? Lahko narediš veliko stvari, ne? Bog bo se odstranil od tebe, ampak korak vere možeš ga ti pa narediti. To ne more, ne moje darje namesto mene, ne niti Matjaž, nihče drug. Lahko vse Bog ostane od mene, travme in bolečine, karkoli. Sa na koncu se jaz sam, jaz sem Bog in zahteva naredi to. Ne? In to lahko se molim tudi po 10 dni. Še vedno bom jaz sam pred tem korak vere. Filipijane 4.6. Piše tako, nič ne skrbite, ampak v vsake priložnosti izražajte svoje želje Bogu z molitvijo in prošnjo, z zahvaljevanje in Božji mir, ki presega vsak um, bo varoval vaše srce in vaše misli v Kristusu Jezusu. Boga rabim. Boga rabim.
da utiša moje misli in moje dvome. In kaj piše tle? Da naj ne skrbim, vsake priložnosti izražate svoje želje Bogu z molitvijo in prošnjo, z zahvaljevanjem in Božji mir, katerega jaz ne razumem, ki presega vsak um. Torej, Božji mir presega moj um, bo varoval vaše srce, torej moje srce, da ne bi odpadlo od Boga in vaše misli v Kristusu. Torej, Bog ima pod kontrolo moje misli. Čeprav meni lahko dogaja, lahko obsojam, karkoli dela moj um, še vedno Bog ima pod kontrolo moje misli. In On ne dovoli, in ko vidi, da misli preveč obvlade, da preveč začnem ta intelekt, Bog to ustavi pri meni. In ko sem govoril o dobroti Božji, pol sem jaz to dojel. Bog je res enkrat. 24 ur na dan. Zato piše, da njegova dobrota traja cele dneve. In ko je ta izgubljeni sin, ko je grešil, ta je bila Božja dobrota v tem, da me Oče vse odpustil. Vse mu odpustil. Ne? Pa ni razmišljal, le, kako mi je... Piše, vse je porabil, vse je. Oče rekel, wow, ti bi bil izgubljen in zdaj najdena. Ne? Bog se res... Bog ima vse pod kontrolo. Karkoli meni dogaja v moje glavi, Bog ima vse pod kontrolo. Samo končam s tem, z stanovitnostjo. Lahko daš Luka 8:14 do 15. Piše, seme, ki je padlo med trnje, so tisti, ki slišijo, to vedno me, ta beseda me tako šokira, vendar zaradi skrbi, bogatstva in naslad življenja na svoj poti zadušijo, tako da ne obrodijo sadov. Piše, seme, torej Bog govori Božjo besedo. Ne? In ko ti spoznavaš Boga, piše, seme, ki je padlo med trnje, so tisti, ki slišijo, vene zaradi skrbi, bogatstva in naslad življenja, kaj se zgodi, na svoj poti zadušijo, tako da ne obrodijo sadov. To je bitka, sam da veste. Jaz tudi to bere, rečem, to ne pliva na mene. Pa še kako to pliva na mene? Moče v srcu ne, res. Ampak v glavi pa ja. V glavi ni mi lahko, ne? Piše, seme v dobri zemlji, pa so tisti, ki z lepim in dobrim srcem besedo slišijo in jo ohranijo, ter v stanovitnosti obrodijo sad. To je ta stanovitnost. Ne? Nisem enkrat slišal Boga. Tisočkrat se ga mogel slišati. Tisočkrat mi je bilo bed. Tisočkrat sem bil v bolečini. Tisočkrat mi je bilo, muka mi je bilo. In zato sem rekel prej o tej bolečini. Tudi bolečino, piše, Bog obrne dobro, kaj ko že, Bog obrne, tisti, ki ljubijo Boga, slabo v dobro. Obrne v dobro. Te, ki ga ljubijo, ne, to je to, ne. In to pide od dnevi. Hardcore dnevi pide, ono. Wow, jaz sem z Bogom. Hardcore dnevi včasih, ne. Da bi kar šel, ne vem, da bi kar šel, ne. Sam nisem to nikoli naredil. Niti enkrat. Tako da v te koliko, 18 let, nisem to naredil. Kaj dela moj um? Wow, 18 let, a delam jaz dobro dela ali slaba dela? Wow, a se primerjam, to dela moj um. 18 let, a sem jaz v redu? Briga me. Zato, ker je bitno, da slišim Boga in da delam, kaj mi Bog pravi. In da se karkoli to, ko piše tle, bogatstvo, naslade življenja, skrbi, čim manj tega. Ne? In isto v Filipljanih. Ne skrbite, ampak molite, dajte to, predajte to Bogu. Ne? In piše, On bo čuval moj um in moje srce, da ne bom odpadal od njega. To ni samo, da slišim Boga. Tudi se moram moliti k njemu, da mi res pomaga. In ko pet minut, ko misliš, glava je pa močnejša. Ni. Srce Božje je najmočnejše orodje. Najboljše. In srce Božje pride v moje srce in tam prebiva. In ne moreš to uničiti. Ne more to Bog. Nekaj, kaj se dogaja okoli mene, to, kar je Bog rekel, Bog tega se drži. In piše v Jeremiji, preklet dozupa v človeka in v svoje meso, ki se
oddaljuje počasi od Boga in ne spozna, ko pride kaj dobrega. Ker ne ve, ker razmišlja samo svojo glavo, svojo to logiko, ne, to je to, ne, ne gre. Jaz sem končal. To je to. Ja, ja, ja.